Tako sva vesela, da ste prišli na kosilo k nama, Fluttershy. Hvala za povabilo. In super carsko je, da ste povabili še mene. Zadnje čase imam toliko dela z Wonderbolti, da se lepo sprostiti nekje, kjer je tiho. In prav to nameravam početi zdaj, ko sem se upokojil. Celo hišico zadaj sem predelal za mojo zbirko oblakov. Jaz imam oblake, tvoja mama ima rože, ti imaš svoje živali in tvoj brat? Zephyr Breeze ima svoje interese. To bi rekla. Se spomnite, ko je mislil, da bodo kvadratni oblaki njegovo veliko odkritje? Od takrat je že precej dozorel. Pravzaprav, ko smo že pri Zefirju, O ne, spet. Samo za nekaj časa, ljubica, dokler se ne postavi na kopita. Čakaj, saj ne mislite... uganite, kdo je doma? Tako je, sestra, tvoj eden in edini najljubši bratec. Mua. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni. Želim si vedeti, kdo v resnici si. Moj mali poni. Čarovnije ti z menoj delila bi. Pridi greva na potec, z nasmehom greva v isti svet. Deliti prijaznost je lahko, z malo čarovnije laže bo, da si moj mali poni. Vedi, da si moj prijatelj ti. Hej, Flutterbutter, kako je najboljša sestra vseh časov? Hej, kje je ljubezen? Kaj, ko bi se malo navdušila nad svojim bratcem? Samo presenečena sem. Kot si odšel, si rekel, da je terapija griv tvoje poslanstvo. O, saj je, sestra, saj je. Ne bi verjela, koliko stresa poni zadržujejo v grivah. Vse postane grčasto in zaposlano. Brez zamere, ampak krtačenje ne bo rešilo problema. Kaj je šlo narobe? Narobe ni šlo nič konkretnega. Samo njihova močna volja je bila tako osredotočena v njihov zahtevan stil in saj me poznaš, jaz imam svoj stil in mislim, da so se počutili ogrožene. To je krasno, ljubček. No, če to ni Rainbow, najboljša letalka vseh časov, Dash. To bo pa še dobro. Oprosti, ne smem te zbadati. Vem, da hočeš s to super carsko letalko le narediti vtis name. A vseeno hvala, da si prišla na mojo proslavo. Res, res ljubko. A nekako sem mislil, da bo tu več ponijev. Mislim, kaj pa vaša načrtovalka zabav? Sprinkle Pie? Ta bi pa tole spremenila v pravo žurko v bajti, imam prav? Mislim, to res manjka tu. Beda. Saj sva nameravala malo preurediti. Oči, daj no. Ko bom spet prinesel vse svoje stvari, se sploh ne boš spomnil, kako dolgočasno je bilo tu. Mami, oči, se lahko malo pogovorimo? Kaj pa je, ljubica? Nisem prepričana, da je pametno, da se Zefir vrne domov. Vem, da hočete pomagati, ampak se ne spomnite, kaj je bilo prejšnjič. Zephyr skušale najti svoj prostor, ljubica. Saj vem, a zdi se mi, da je njegov prostor na koncu vedno vajin dom in potem nekako vse počneta namesto njega. No, morda nisva tako drzna kot ti, Fluttershy, ampak nič ne skrbi, znava se postaviti zase. In potem so rekli, všeč nam je tvoj svobodnjaški duh, Zef, in ne smemo ga zatirati, le sledi sanjam. Zef mi je ravno pravil o vseh prednostih in slabostih šole terapije griv. Vse je taka kuhinja, da tega nisem več prenesel. No, mogoče, če bi vztrajal več kot nekaj tednov. Oprosti, sestra, ampak ko se nekaj ne prilega, gre ta poni hitro stran. No ja, dober čvek, Rainbows. Ganjen sem, da si prišla k meni, res. Ne rad te prikrajšam za svojo prisotnost, ampak ta Breeze rabi Saj veš, da smo sredi dneva, ne? Ja, vem. Siesta. Sklepam, da sta mi sobo pripravila tako, kot mi je všeč, a ne, mami? Skoraj sem pozabil. Vse moje stvari so še zunaj. A bi jih prinesel, oči? Hvala. Dobri stari Zef. Vem,
Vem, da nisi pričakovala, da boš srečala brata, ampak nekam tiha si, zelo zate. Oprosti, ampak sem tako razjarjena. Oprostite izrazu. Rainbow Dash, Fluttershy, jaz sem Pinkie Pie, prijateljica. Oprostite za to. Pravkar sva kosili pri Fluttershynih starših in ne boste verjeli, kdo je prišel. Županja Mer, osekraki dudl, cheese sandwich, gospa Hershvini. Zephyr Breeze. To nima več smisla. In iz vajinih obrazov sklepam, da je spet prišel za dlje časa. Malo je razjarjena. Zefir je moj brat in rada ga imam, a nikdar se ni naučil ničesar početi sam in ne vem, zakaj mu starša pustita, da tako taca po njima. No, če se tvoja starša nočete postaviti zase, bi se morda morala ti postaviti za njo. Veš kaj? Prav imaš. Zefir, please! Hej, sestra, si prišla gledat, kako bom pričaral sijaj iz tega dolgčasa, ha? No, glej in se uči. A ne vidiš, kaj počneš? Ja, znebil se bom vseh teh starin, da lahko to hišico spremenim v svoj art studio. Odločil sem se, da bom kipar. Govorim o maminih rožah. Prestavila jih bo, da bom lahko imel tu meditacijsko teraso. Saj rada presaja stvari, a ne, mami? In oče je začel zbirati najljubše kosme oblakov iz tovarne, še preden si se rodil. Najboljše od vsake proizvodne serije od mojega prvega delovnega dne. A zakaj bi se oklepal preteklosti, a ne? Ne moreš kar prileteti in spremeniti vsega, ker mami in oče gradita tu. A samo tu je dovolj prostora za moj studio in meditacijski vrt. Razen, če ga postavim v dnevni sobi. Vem, da se je težko postaviti zase, verjemite, ampak Zefir ne bo nikdar samostojen, če se bo opiral na vaju. Ne dramatiziraj, sestra. Mami in oči samo hočeta, da sem tak, kot sem, a ne? Veliko stvari znam početi sam. Strinjam se in zaradi tega se moraš izseliti. No, mislim, pa sej bi se, ampak mislim, da mami in oči nočeta. Sej nočeta, a ne? Veš, da te imava rada, sin, ampak tvoja sestra ima prav. Seveda. Mislim, v resnici sem vama prišel samo delati družbo. A če je to najboljše za družino, samo najosnovnejše stvari zgrabim. In si prepričan, da imaš kam iti? Seveda. Veliko ponijev si želi, da jim pripihljam mimo. No, kam bo pa Zef odšel? Tega ne vem. Upam, da sem prav postopala. Ne se hecaš, 100% prav. Hej, sestra! Tvoj novi cimer je tu. No, dobro, morda bo 70%. Zefir, ko sta ti mami in oče rekla, da si poiščeš nov dom, mislim, da niste mislila na mojega. No, to ni njuna hiša, zato je po definiciji drugi dom. Imam prav, Rainbow. Nehaj izjati vame in mi pomagaj. A veš kaj, čisto sem pozabila, da sem Pinkie Pie obljubila, da bom z njo potresala nekaj. Rekel si, da greš lahko marsikam. Prav, lahko ostaneš tu. Najboljša si, tako se bova zabavala. Pod enim pogojem. Totalno, karkoli. Najti si moraš službo. A že vihtiš bič, kaj? Saj si bila vedno ukazovalna. Zefir Breeze. Hecam se, službica, absolutno. Kam
pa greva tako zgodaj? Sploh ne veš, kako jutranje sonce škodi grivi. Se spomniš, ko sva rekla, da si boš našel službo? Saj to je bilo včeraj in to imam na seznamu opravil. A ne moreš pričakovati, da bom našel nekaj primernega moji carskosti kar čez noč. A se mi je zdelo, da boš to rekel. Zato sem jo jaz našla zate. Kaj? Te tkanine je treba pobarvati v te barve. Misliš, da boš kos temu? Ja, kaj pa vem. Ti začni, midve s Fluttershy pa greva v trgovino po potrebščine. Pa! Srečno! Hvala, ker si vzela brata v službo. Upam samo, da bo kos nalogi. Ljubica, barvanje tkanin je res preprosto. Samo blago potopiš v skledo. Rarity, si že tu? Kaj si naredil? Ker ti ves čas govoriš z živalmi, sem mislil, da imamo to v družini in zakaj ne bi tega uporabil, a ne? Izkazalo se je, da komunikacija z živalmi ni genetska. Safir, to nalogo sem naložila tebi. Ne pa, da delo preložiš na uboge živalce. No, prav. Očitno si čustvena okrog tega, ampak vedeti moraš, da je v bistvu kriva tvoja mačka, ker je šla mimo in mi dala idejo. V bistvu mi je pa ta videz kar všeč. Zato bi v bistvu rad rekel, ni zakaj. Kaj? Safir? To je preprosto nesprejemljivo. Wow. No, zdaj vsaj vem, kdaj moj trud ni cenjen. Kako so visoka? Lepo, da si opazil, ker bo to tvoje novo delo. Rekla si, da greva na čaj k princesi. Pravzaprav sem rekla, da grem jaz na čaj k princesi. Ti boš delal. Sestra, daj no! Ne skrbi, Zefir, saj bo lahko. Potrebujem Pegaza, da poleti tja gor in pobriše vsako okno od vrha do dna. In jaz bom tu, da se prepričam, da delaš prav. Wow, Zefir, videti je osupljivo. No, saj veš, kot si rekla, bilo je lahko. Kje je Spike? Tu sem! Moral bi nadzirati, ne pa delati. Saj sem nadziral. In potem me je Zefir spraševal o tehnikah čiščenja in katera je boljša in če bi lahko... Hej, vse sem sam naredil! Naj vas ne pretenta, stari Spike je pravi mojster opravil. Daj no, sestra, moral sem vprašati Spajka, da bi vedel, ali delam prav. Se sploh nisi nič delal. No, prepričana sem, da naslednje službe ne boš mogel izigrati. Naslednje? Tako je, Zed. Z mano boš šel. Ni se ti treba izmišljevati razlogov, da bi se družile z mano, Rainbows. Pojdiva skupaj leteti in poglejva, kam to pelje. Šla bova na sedež Wonderboltov in dala ti bom delo, ki je tako preprosta in jasna, da se še celo ti ne boš mogel izmuzniti. In takoj, ko boš poskusil, te bom ustrelila z nevihnim oblakom, razumeš? No, razumem, ker zdaj čutim že elektriko med nama. Rainbow Dash je nora, veš? Pričakuje, da bom delal točno takrat, ko mi reče. To je noro! In si odšel? Spet? V bistvu sem bolj zbežal. No ja, kaj pa naj bi naredil? Se trudil? Za spremembo nekaj dokončal. Morda bi tako celo našel nekaj, kar bi te veselilo. To zveni dobro za tvoje prijatelje, ampak to ni zame. Potem mi je žal, Zefir, a mislim, da ne moreš živeti tu. Prav, bom pa živel v gozdu, kot so včasih naši predniki. Očitno lahko Zefir računa izključno na lasten vetrič. Glavo gor, Fluttershy. Vem, da je težko, ampak naredila si, kar je prav. Ne moreš pustiti, da ti Zephyr počne isto, kar počne tvojim staršem. Najbrž res. Živijo, Konstantin. Ojoj. Vidiš, Viktor,
Briz ne potrebuje nikogar. Imamo hrano, zavetje, samo še kotliček pristavim. Daj no, paličica, narediš iskrico. Kaj mora Poni narediti, da bi dobil primerno paličico? Vem, da se mora naučiti skrbeti zase, ampak... Ne morem pustiti, da tako živi. V bistvu ne vem, če bi preživel to noč. Fluttershy, hej, samo, udobno se nameščam v svoji spalni vreči. Danes bom šel zgodaj spat. Tako naporen dan je bil, veš. Poldne je. Saj me poznaš. Siesta. Tega ne morem. Ničesar ne znam. Zefir pameten si in nadarjen. Lahko bi počel karkoli, če bi se le potrudil. In kaj, če dam vse od sebe, pa mi spodleti? Resno, mislim, da je bolje, da ne poskusim. A potem nikdar ne boš počel ničesar? Saj ne pričakujem, da boste razumeli. Mislim, kdaj vama je kaj spodletelo? Dobesedno sta pomagali rešiti konjetaja vsaj ducatkrat. In vsakič me je skrbelo, da bo spodletelo. Včasih moraš kaj početi tudi, če ti lahko spodleti. Ampak poraz je najhujši. In odnehati ni nič boljše, kaj ne? Ne. Tako bova rekla. Lahko se vrneš k meni, a delati moraš natanko tako, kot rečem, brez izjem. Počel bom dobesedno vse, kar boš rekla, če to pomeni, da mi ni treba ostati tu. Dobro, zdaj veš, kaj moraš narediti, ne? Prositi za pomoč in odnehati, ko mi ne gre. Hecam se, čisto nasprotje tega, razumem. Misliš, da bo zmagal? Vsak poni ustraši se kdaj, da kaj mu ne uspe. Razočaranje nabira se v tebi, od pesa ti v glavi vre. A naredi le prvi korak in naslednji pokaže se. In takoj hodil boš, tekel, letel. Že krila te neso. Zdaj od sebe vse daj, pusti vsak spodrsljaj. Se zmoreš vloži v strud, v to. In veva, da zmagal boš, da postaneš že mož. Potrudi se in gotovo bo šlo. Pride čas, ko bi se rad vdal, ko misliš, da naprej več ne gre. A če boriš se, da se ne predaš, gotoviš, da ne motiš se. Da sam zmoreš ti to vse. Vsak po njih ustraši se kdaj, da kaj mu ne uspe. A če od sebe vse daš, ugotoviš, da gre. In vem, da se vdati ne smem, tej nalogi se predam. Hodil bom, tekel bom, vse to bom zmogel sam. Vse to boš zmogel sam. Vse to bom zmogel sam. Vse to bom zmogel sam. Pa dejansko sem nekaj dokončal. Čisto sam. In videti je natanko tako, kot bi morala. Sem vedela, da zmoreš, Zefir. Jaz pa nisem. Zdaj pa vem. Hvala, ker si verjela vame, sestra. Zato pa so starejše sestre. No, Zef, zdaj, ko si opravil to, kaj sledi? Karkoli hočem. Mislim, le ne bo me lahko ustavil, ne? Ampak, veste, začel bom z majhnimi koraki. Hvala za večerjo, gospod in gospa Šaj, odlična je bila kot vedno. Hvala tebi, ljubica, ker se nisi vdala nad Zefirjem. Po vseh teh letih hrepenenja po njem te gotovo pomirja, da je končno na pravi poti.
Se vam je Zefir kaj oglasil? Mu gre dobro? Povem ti, da je kot nov poni. Poln je zanosa in odločnosti. To je super. Uganite, kdo je diplomiral iz terapije grive! Krasno! Čestitam ti, sin. Kako si čeden? Tako sem ponosna na te, Zefir. Le vprašanje časa je bilo, kdaj bodo prepoznali mojo pravo genialnost. Najbrž je pomagalo tudi, da sem delal. In gotovo ne bi, če ne bi bilo tebe. Samo malo sem te spodbudila, ostalo si naredil sam. In iskreno, zdaj se počutim, kot da zmorem vse. Razen najti doma. Saj lahko nekaj časa ostanem tukaj, ne? Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni. Za Minimax sinhronizira produkcija Falcon.